Na osnovni šoli Olge Meglič so v torek pripravili prireditev ob dnevu šole. Na prireditvi se je v programu predstavila večina učencev te ptujske osnovne šole. 29. november je bil poseben dan za učence, učitelje in starše, saj so s pozitivno in izobraževalno prireditvijo v telovadnici osnovne šole Olge Meglič praznovali dan šole. Danes je res srečen dan za nas, za učence, kot tudi za nas zaposlene, kajti 42 let ni tako mala doba za naše uspešno delovanje. V programu prireditve je uvodni del pripadel pozdravom, saj so zbrane nagovorile županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek, ravnateljica pobratene šole osnovne šole Đuro Ester iz Koprivnice Sanja Prelogovič in ravnateljica osnovne šole Olge Meglič Helena Ocvirk. Sledila je akcija na odru, v kateri smo v točkah spoznavali Ptuj. Pot so otroci pričeli v šoli, nadaljevali pa v Dominikanskem samostanu, Ptujskem gradu, mestnem gledališču Ptuj in v termah Ptuj. Marsikateri učenec mogoče ne ve, kateri kipi ali kakšne znamenitosti so na Ptuju, zato smo s to prireditvijo hteli malo pokazati, kak je Ptuj zgodovinsko bogat, pa kakšne lepe kulturne znamenitosti pa kipe pa tako malo. Na Olgici imajo v šolskem letu 2022-2023 385 učencev in večina njih je nastopila na prireditvi. Pojajo, plešajo, imajo tudi dramsko igro, pač dramsko imajo voditelje. Ja, predvsem petje in ples. Prireditev ob dnevu šole je imela zanimiv in atraktiven naslov Čuješ ti, na Ptuju si. Iskali smo naslov, kaj bi bilo tisto, kar je čisto ptujsko in Čuješ ti, na Ptuju si je zagotovo ptujsko. Smo šola, ki smo v samem mestnem jedru, kar pomeni, da imamo tudi veliko prednosti. Imamo vse te kulturne ustanove v naši bližini, kar pomeni, da nismo vezani na noben prevoz. Vse to lahko opravimo tudi v času rednega pouka. Obiščemo kako kulturno ustanovo. In nekako smo se odločili, da bomo malo to leto poiskali, se sprehodili po Ptuju kot turisti, kajti marsikdo, tudi otočence, pa tudi starše, hodi vsak dan čez Ptuj, vendar nekih stvari ne opaziš, ker si jih tako navajen. Učenci in učitelji so v programu predstavili turistično razglednico Ptuja. To smo vsak gledali, da je po Ptuju in Ptuj je eno najlepših mest v Sloveniji, dobesedno, če lahko tako rečem, pa najstarejše in smo potem malo ptujske navade pa nareče vse skupaj. Tako da res, turizem na Ptuju cveti, polno se dogaja, tako da dobrodošli na Ptuj. V šolski jedilnici so ob 42. prazniku osnovne šole Olge Meglič pripravili prodajni bazar čudovitih prazničnih izdelkov.